Že praded je svojim otrokom dejal, da naj čuvajo gozd. Še posebej to smreko, ki jo je opazil, da je dejansko nekaj izjemnega. Nekaj, kar prekaša vsa druga drevesa. In to je v bistvu izročilo, ki se je prenašalo iz roda v rod. Gozd morajo čuvati generacije, celo 3-4, uniči ga pa lahko ena. Gospodarjenje na pohorskih kmetijah je neločljivo povezano z njihovim gozdom. Zanimivo je, da tudi marsikatera kmetija premore kakšno posebno drevo v svojem gozdu. To je drevo, na katerega so ljudje ponosni, se veljava v tem drevesu prenaša iz roda v rod. Gospodarji opozarjajo na to drevo svoje naslednike v smislu opazujte to drevo, varujte ga, naj stoji, naj raste, naj simbolizira naš rod. Tako je lik pohorskega kmeta, pohorskega človeka povezan z njegovim gozdom, z njegovimi smrekami. Ti naši pohorski gozdovi niso bili nekdaj takšni, kot so danes. Prednjačila je bukev in smreka in jelka sta bila v podrejeni vlogi. V 13. stoletju je prišlo pa do poselitve in s to poselitvijo je tudi pridobila smreka. Dokončno pa je bukev izgubila pri nas svojo prisotnost, takrat, ko so se pojavili pri nas steklarne. V 18. stoletju so na Pohorju množično izsekovali bukev za potrebe fužinarstva in steklarstva. Na teh površinah, kjer je bila bukev odstranjena, so osnovali smrekove monokulture s setvijo. In prav od tistega časa je smreka prevladojoča drevesna vrsta na Pohorju. Da pa je smreka obdržala svoj delež v našem prostoru, je seveda vzrok v tem, da je smrekov les široko uporaben les. In ekonomski interes je bil zmeraj tudi v ospredju. Nekdaj je naša smreka potovala v svet z šajkami, splavi po reki Dravi, z izgradnjo železnice so se odprle nove transportne poti. In dejansko lahko rečemo, da je ta pohorski človek nekdaj in da danes živi smreko svojim gozdom od zibelke do groba. Vsečne smreke ali pa od drugih delca je išlo se od prvega krajca do mlaja. Od novembra pa do sred marca je še bilo. Takrat je les najbolj obstojen in najbolj odporen proti črvam in tem lesnim zajedavcem. Od sred marca naprej pa že začela odganjati tista muzga not v les in ni bilo več dober. Tudi v donšnjih cajtih grejo velikrat sekat tudi v sred poletja in celo leto, kjer nima les več tistega obstoja. In tudi s tem donašnjim premazam ga vse zaščitijo, ampak obstojen pa ni toliko, kar je bil v času. Več kdo pravi, koliko bi bila vredna, koliko bi to bilo denarja, koliko ima kubikov.
vidijo le denar. Saj po kubikaturi meri okrog 25 do 30 kubičnih metrov. Ampak smreka ima tudi drugo vrednost. Več kdo je vprašal že deda Narudija, kaj počne, da ima tako debela drevesa. A njegova filozofija je bila čisto preprosta. Dejal je, treba je šparati. Vedno je rad poudaril, da gozd je banka kmetije in gozd je treba čuvati. Rad je primerjal to z denarjem na banki, ker večja je glavnica, večji so tudi obresti. S tem je mislil, da je treba v gozdu posekati prirastek, a še to le v višini 60-70%. Le tako se gozd obnavlja, le tako se tudi masa in zaloga gozda povečuje. Čuvati gozd pomeni čuvati tudi kmetijo, jo ohranjati za naslednje generacije in rodove. Smreka je sigurno za nas recimo ena zelo pomembna drevesna vrsta v vseh pogledih. Predvsem že iz zgodovinskega vidika, ker je recimo bila zelo široko zastopana pri nas nekaj, ne, in seveda je tako okolje na nas vplivalo in je pravzaprav pokrivala to našo krajino recimo v vseh letnih časih, tudi po zimi. Druga zadeva iz gospodarskega vidika, ker je smreko les izredno uporaben za kmeta kot takega na posestvo in pa za prodajo. In to že 200-300 let recimo. Smreka je dokazala v tem razvoju, da je zelo prilagodljiva, zelo plastična drevesna vrsta, vkoreninjenja tudi v naše okolje, tudi v našo kulturo, bi rekel, in gospodarstvo kot tako, a ne? Tako da bo ona še tudi v konceptih nadaljnjega gospodarnja pri nas recimo prisotna tam blizu 50%. Smreka ima v našem izročilu prav posebno mesto. Igra vlogo znanilca, dobrih novic, veselja, upanja, optimizma. Sredi zime to zimzeleno drevo govori človeku, ti, nič se zime ne boj, glej mene, kako vsa sem zelena, kljub mrazu, kljub ledu, kljub temi. In prav sredi zime, ob božiču, zelena smrečica v bohkovem kotu prijazno govori domačim. V zelenju mora kotič biti, vsa se hiša veseliti. Kako zelo so se nekdaj razveselili smrekice, ki so jo postavili na streho novo zgrajene hiše. Daleč naokrog je naznanjala veselo novico. Prišli smo do slemena. Slavnostno okrašena smreka, kot mlaj postavljena sredi vasi, pa je naznanjala celemu svetu, da se pod njo godi nekaj imenitnega. Da je v vasi svadba, nova maša, gasilska veselica ali kak drug vesel dogodek. V srcu našega človeka je smreka zasidrana kot spremljevalka lepih. Pahornikovi gozdovi zavzemajo cirka 551 hektarjev gozdov na severnem pobočju Pohorja. Gre za zelo kvalitetne gozdove, s katerim je začel gospodariti sam gospod Pahornik. Mi tu stojimo zdaj pred Pahornikovo smreko. Poimenovali smo jo kar po Pahorniku. Zaradi tega, ker je on pravzaprav naš
pionir sonaravnega gospodarjenja s temi gozdovi. Bistvo sonaravnega gospodarjenja z gozdom je to, da z gospodarjenjem z gozdom posnemamo naravne tokove. Se pravi, vse se odvija na osnovi študija rastišča, na to usmerjamo razvoj gozda, ki je zelo, zelo blizu razvoju naravnega gozda. Ne izvajamo kakšnih zelo drastičnih posegov, pri nas je golosek z zakonom prepovedan že po 50. letu. Skratka, vso delo gozdarja poteka v sozvočju z naravo. Mi enostavno jemljemo in spremljamo vsako drevo, ki kaže dobre lastnosti kot individu. Ne? No in bi rekel, da mu damo celo ime. Tu imamo pahaniko, imamo pa več, veliko takih drevesa, ne? In vsako drevo ima svoje ime že nekaj. Ne? In ga tudi takšnega jemljemo recimo in ga tudi spoštujemo. Smo imeli sekire, poli cuk žago, poli nove žage so bili že te amerikanke, ko se je en konc potegnil, pa nazaj, je potegnila en centimeter v globino. Poli lesene kajle, da smo lahko pa kic, da smo lahko podkajlali, ko je začel stiskati, da se je les, da se je drvo nagnil v drug konc. A se ti še kaj spomniš? Zime, zdaj bo vsak cajt zima, lonska zima je pa za nas olcare bila, kar? A tega je tako marzle bilo? Ja, pa tosti fajn snih je bil. A skripalo, ves je sanjenc bil. Ja, ko smo dol za šinklace, tosti smrekove sušice vozli. Ja, te je bilo pa hudič. Škurnico smo vredi zrihtali. Tak dolgo, ko smo videli, ali bi skar mogla dariš. Saj ni tak dolgo bilo, samo veš, veliko materijala gre. Ja, spet tako viš, da. Pa na roko posekat, pa na roko spraviti, pa spet se kup nared. Pa škurijo, ni tako en fok dobit. Dobila ne, pa imaš poj frišno brbet. Ja, pa smo tak tudi čisto te boljši smreke smo posekali, pa ulupali in to pravi cajt, tak da je res v redi, tudi ta reč. Te znobet. Če pa bo tu pa tam, ki je netar preteklo, bomo pa že zaflikali. Tako doba, da oni pridejo še malci. Ja, čez 20 minut stej, ali ko? No, ja, pa prvo se bomo soma najedla. Oni pa stolu. Oni pa dobijo, če kaj ostane. Točno, ja, tako je, točno. Teba, te, nemo ja. Treba zjutra doma več kuhati. Ja. Smreka je bila nekdaj ljudem tudi merilo časa. Slovita poljanska baba, osamela skala, okamnela zlobna grofica z gradu nad Blejsko Dobravo, bo ostala ukleta v kamen toliko časa, dokler ne bodo smreke pod Belščico devetkrat posekane in bodo devetkrat na novo zrasle. Tako pravi zgodba o poljanski babi. Gosposki lovci so bili v jeseni na svetega Mihaela dan na lovu. Kmetje so morali zver priganjati s psi, ki jim jih je gospoda z grada dala. Tudi Bogatinova hči je bila na lovu. Tam zgora je stala, kakor stoji še dan danes. Na skali stoje je videla, kako je divja zver blizu nje že ranjenega starega gonjača zgrabila. Lahko bi ga rešila smrti. Ali boj se je tako dopadel, da ni hotela pomagati. In tudi sluga, ki je poleg mlade ženske stal z orožjem, ni smel iti na pomoč. Star kmet je umrl. V tem hipu pa je žena na skali okamnila, tako, kot je imela kamnito svoje srce. Še danes čaka rešitelja. Germova smreka svojo višino 61,8 metrov, svojo starostjo
250 do 300 let in prstnim premerom 1,13 m zares kaže na to, da je fenomen. Njena rast dejansko presega vse višine, ki so izmerjene pri smrekah. Saj običajno smreka zraste do višine do 40 metrov in že to je izredna višina za smreko. Smreke zelo dobro uspevajo na višini 800 do 1000 metrov. Naša smreka raste na nadmorski višini 550 metrov. Pred škodljivci je zavarovana, ker skrbimo in negujemo gozd, tako da jo tudi pred letemi obvarujemo. Smreka je zdrava in še raste. Zadnje meritve so nam pokazale, da se bistvo rast višino ustavlja in začela se je debeliti. Ojej, kak je že svetlo. Pa pubi, gremo, ajde, ajde. Koliko pa vreme? Ne spa bo, bolj bogo je, bo pa za prve pol dni bo. Tem pjaš malo do ljegu. Ne, gremo, viš, da naš čoka delo. Kud ste kaj spali? Pa bogo, jel? Bogo, veda, ko ste bolj dari ga navojeni. Pubi, te pa vstanimo, gremo zdaj. Ja. Nes bo naporni den, pripraviti se moramo. Na kjer kaj pa te bomo šli? Ja, tam, ko smo včeraj ejali, tam, ko smo končali. Te ste prekleti brije. Ja, boh pomagaj, moramo tam fertih biti nes. Te pa, gre bo. Ta naša smreka tu je zelo prilagodljiva in raste od doline, torej od 300 metrov nadmorske višine do 1550 metrov nadmorske višine. Torej v tem razponu ona raste in se je prilagajala na tak način, da je celo oblikovala svojo krošnjo temu primerno. V dolini je oblikovala grivasto obliko, v sredini ščetkasto in pa na vrhu pohorja pa ploskovito razvito vejevje. Smreka je zame res najlepše drevo. Verjetno zaradi tega, ker me smrekovi gozdovi obdajajo že od zgodnega otroštva. Pomeni mi trdnost, vitalnost, življenjsko sigurnost, varnost. Obenem je izgled smreke simbolno povezan z nekim kipenjem v nebo. Njeno dnišče je močno, vitka posega v višine. V pahnikovih gozdovih so oblikovane različne učne poti v smislu najširšega dela za gozdno pedagogiko, se pravi seznanjati z gozdom, z dogajanjem gozdom, čim širšo javnost. In z namestitvijo skulptur v okviru teh učnih poti se je v te gozdove vnesla tudi kulturna komponenta. Saj jaz, kakor se spomnim, pri sami sečni si nasreč si danes, saj takrat, ko so motorke ven prišle, ko ljudje niso bili še toliko vešči tega upravila, se je zelo velik nasreč naredil. Takrat s tem ročnim urodjem je bilo teh nasreč manj. Veliko več je bilo nasreč pri samem spravilu, ko so ljudje s konjem to vozel ven, pa se je voz prebrnil, ali se je žival splašilo, pa je tam so bile nasreče. Ne? Da čim, rekel, pri sami sečni, pa ne navem kaj. Lahko to, ne? Da si svedi v nogi vsekal, ne? Se vžagati se pa glih ne moreš.
smo imeli mačke, da smo lahko les okoli obračali, da si ga lahko vklejstil od spodaj in na vrh. To je pa domač kovač največkrat naredil. Nasaditi smo mogli pa kar sami. Premožni ljudje so imeli samo konje, kjer so bili pa bolj revni, so imeli pa kravo, da so še ven vlačili, ali pa junce. In s tem juncem so pa vlačili iz koste ven. Da so. Pa bolj premožni ljudje so imeli še hlapce, gospodarje so pa samo komandirali pa delali tam okrog. Malo zdraho so delali, pa gospodar je pil, hlapcem pa malo manj dal. Kot Rudolf Zgerm, nekdani lastnik Zgermove kmetije tu na Orlici, je bil svojstven človek. Z gozdom je živel s vsem srcem. Zelo je ljubil svoj gozd, ga opazoval, se od njega učil in marsikaj dal tudi nam gozdarjem. Radi smo se pogovarjali z njim posebej o prebiralnem načinu gospodarjenja v njegovem gozdu. Ker je bukev tudi pomembna graditeljica prebiralnega gozda, smo ga včasih tudi malo izzvali s vprašanjem, kako pa vi gledate na bukev. Takrat se je malo zasmejal v brke, potem pa odgovoril, bukev, to so pa drva. Vendar vemo, da nas je s tem odgovorom samo izzval. Dejansko najde bukev v njegovem gozdu svoj rastni prostor. Dobar dan, Franče. Olej, ja se vzdani. Vidim, da je les dama. Zdaj je pa res cajt za šintle delat. Jo, zdaj pa je cajt. Kje si pa ti tudi les dobu še? Ti tudi smo zgera v glavoči našo. Pa ti ti, ko gošu prideš, tudi sploh vidiš, da je tudi pa te bo za šintle. Viš, kodi greš po goši, pa gre po drevi, potovčeš, pa vidiš, čuješ malo kot paje. Pa veje, mora imeti tako krincem kolo, da veš, da nima tako razstrov še nad podobi. Tista na vodno gre vsoka. Ja, kot so pa te časi, zdaj pa jo več ni takih kritin. Časi je bilo drgoč. Viš, kod, ja zdaj gre nazaj, moj vikende še krije, pa tako čas je pa vsako gospodarstvo bilo z šinklem pokrito. Ko druge kritine ni bilo. Kako pa te je tudi ga bilo treba narediti na eno bajto, tako? Ja, veš, kako takoči metri gre 70 do 75. Prekrije pa 80, ki ne prekrije metri, ko 20 cm imaš 30 zlata, veš, da prekrije. Tako še pa ne teče. Smreka nam na nek način predstavlja večno življenje. To zimzeleno drevo s svojimi zelenimi vejicami skozi vse leto ustvarja čudovit zelen svod nad nami in nas spremlja ob vseh veselih dogodkih. S smrečico vstopamo v novo leto, s smrečjem krasimo svatovske vozove, s smrekovim vencem okrasimo majski mlaj, ki je narejen iz najvišje in najlepše smreke in oznanja konec zime, začetek pomladi in začetek meseca majnika, ki je poln cvetja in mlade rasti. Zgermova smreka je drevo preteklosti. Pred približno 250 do 300 leti je smrekovo seme padlo na plodna tla. Klica se je zasidrala in rasla više in više in dosegla današnjo višino. Je tudi simbol. Je simbol ukoreninjenosti. Lahko bi rekli tudi zakoreninjenosti v to pohorsko grudo.
ki resnično kaže na to, da tudi človek potrebuje zdrave korenine, da lahko zraste v pohorskega klenega človeka. Zgermova smreka je res spomenik sedanjosti. Gre za spomenik večnosti narave. In je en smerokaz, da se splača iti po naravni poti. Svojo izjemno višino je iz tihega družinskega spomenika prerasla v zelen pomnik vsem generacijam z celega sveta, z vseh kontinentov. So jo že videli, so jo obiskali, saj je njenih obiskovalcev že tam nekje okrog 5000. Zgermova smreka je vsekakor tudi drevo prihodnosti. Če opazujemo dogajanje okrog nje, vidimo, da veter raznaša njeno seme v okolico in že danes zgermova smreka gradi gozd prihodnosti. Še danes potrkamo po lesu, da bi prebudili dobrega lesnega duha, ki v njem prebiva že tisočletja. Kajti še vedno nam lahko pomaga prepoditi slabo in priklicati dobro. S predsednikom države doktorjem Danilom Tirkom ob njegovi vrnitvi iz Italije. O zunanje političnih prioritetah Slovenije ter aktualnih gospodarskih in notranje političnih temah. Nocoj ob 20. na prvem programu Televizije Slovenije.